What's up, evo najo. Zdravo. Ravno se vozimo proti Ljubljani, ker greva še malo v studio neki posnet. Zvečer pa greva proti Kopru na rojsten dan ene punce po imenu Gaja. In ona tega sploh ve, ne? Ona ne ve in jo bova preseneta za njen rojsten dan. In ga koma čakama, da je zvečer. Jep. Tu je pa darilo za Gajo. Tu je en kup plakatov v Be Cool Bag. Je kapca, pol ima še špegle, roza, in ene par kartic, 3-4. Kaja, še malo pa sva pri tebi! Ej, a ti pa znaš ono pesem, ta glavno, za Gajo? Ja, jaz pojma nima, kako se to igra. Čakaj, da dobimo akorde. Pesem je zahtevna, res, ful. Ja. Tako da to bo treba res konkretno se potruditi. Treba daj, bo dati vse od sebe. Ok, daj, 3-4. Vse najboljše za ti. Ja, to ok. Ja, to je vse najboljše za ti. Evo najo, bodo smo 10 minut pred Koprom. Še malo. Ej, a veš, da mi že malo živci delajo, ker me res zanima njen odziv. Bo videti. Zdaj sam še mamo od Gaje pokličemo, da se dobimo na lokaciji. In potem sledi presenečenje. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Rok pri telefonu iz Be Cool. Ja, se mi je zdelo. Ja. Evo, zdaj se bom jaz tlele pospela na zidek, pa me boš videl. Aja? Evo me. Kje? Naravno, zglej. Tam maha. Aha, okej. Evo, ravno kar smo prispela v Koper. Tukaj je mamica od Gaje. Hello. Zdravo. In zdaj gremo not presenetiti. Let's go. Najboljše za ti, vse najboljše za ti, vse najboljše, draga Gaja, vse najboljše za ti. Vse najboljše, pa bo zdravja, ljubezni, pa sreče, že ne. Aj te grozi. Vse najboljše, še ima moja strana. Vsega. Zdaj, to je pa eno malo darilo od Najo. Not imaš še kapico, pa ti bomo vse podpisala. Wow. Vsako tri srca, vsako tri srca, na delo noci izdebim se strahom. Zdaj, s kom smo mi dva danes tu? Gaja! Zdaj me je oplav za Gajo! Yes, no, pa se lahko Gaji zahvalite. Hvala, Gaja! Gajina družba! Ni predaje, ni umika skup. A smo za ni predaje, ni umika? Evo, pa gremo skup. Sam se mi moj prezupa, zariže vame, ne dam se za meni, ljubir so samo izidi. Naj, naj, ubirajo me naj, naj, ker človek v življenju pade, pa vedno štejo ne zmage. Evo, to je zdaj direkt blaž, da mi se vidite, kako torto ima Gaja. To pa je to. Be cool. Happy birthday, dear Gaja. Happy birthday to you.
Evo, najna današnja slavljenka. A si bila presenečena? Ja. A je bilo v redu? Ja. No, tu je pa še glavna kako se reče temu? Krivka. Krivka za tvoje presenečenje, tvoje mami. Adio! Ciao! Ciao!